Živjo, dobrodošli, to je podcast Od bita do bita. Miroslav Žemruša. Takšno aprilsko vreme je zunaj, ki polni nosove, se upravičujem in upam, da bom v redu. Upam, da ste vi vsi ostali zdravi. Anže, kako si ti? To vprašanje ni primerno za ljudi, ki imamo otroke v vrtcu. Se ne pogovarjamo o zdravju in upamo na najboljše. Dobro. Da naprej. Dobro. Od bita do bita. Vreme sem omenjala, ker je Blaž Šter danes z nama, meteorolog Agencije za okolje Republike Slovenije. Blaž, dobrodošel. Ja, dobro dan, živjo. Kakšno bo vreme? Ne, hecam se. To je poklicna deformacija, vajeni smo na radiju tega vprašanja, tebi danes ne bomo govorili o vremenu, ampak kolikokrat na dan dobiš to vprašanje v službi in izven službe? Ja, odvisno, če sem dežuren, pa če je sploh tako vreme, ki se pač zelo spreminja, je to vprašanje, lahko rečem, na 10 minut. Ali pa na pol ure, no. Kadar sem pa doma, pa tudi me kolegi kliče, seveda. Sploh poleti se mi zdi, da je ta čas res. In včasih je kar naporno, no, tako. Pred vsakim piknikom, ej, Blaž. Ti gre na živce to vprašanje? Ja, če je prepogosto, me včasih gre. Ok, Valvesto 2. Play od bita do bita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Govorili bomo o aplikacijah za vreme. Anže, jaz ne morem verjeti, da še nisva na vseh teh letih, ker mislim, da se strinjamo, da aplikacije za vreme vsi uporabljamo. Govorili bomo tudi o domačih vremenskih postajah, ampak gremo po vrsti. Blaž, vem, da vreme spremljaš profesionalno z veliko več grafi in podatki, kot mi vsi ostali, ampak kdaj, ne vem, na dopustu v tujini, pogledaš kakšno aplikacijo za vreme? Tako ja. Kot mi ostali, čistko, pogledaš na telefon, kakšno bo vreme? Ja, moram reči, da pogledam, ampak večinoma pogledam aplikacije, ki so recimo pod okriljem meteoroloških služb, zato ker se mi zdijo bolj relevantne aplikacije. Občasih pa predvsem kakšen radar, pa uporabljam tudi kakšno drugo aplikacijo. No sej, do tega pridemo, ne, ja. Že to, da rečeš, da tiste, ki so pod okrili, ne, gremo po vrsti. Naša prva tema bodo torej aplikacije za vreme, vsi jih uporabljamo, ali so privzete, ali naložene, nekateri tudi tiste plačljive in zato je vprašanj na to temo veliko, ampak verjetno najbolj pogosto, katera je najboljša ali pa najbolj natančna in zdaj bo Blaž rekel Arso aplikacija oziroma spletna stran Agencije Republike Slovenije za okolje, ki nudi te informacije. Ne, ampak resno, Blaž, kako prepoznati dobro aplikacijo za napovedovanje vremena? Ja, po mojem, da je treba poznati vsa nekaj ozadja, kaj je za to aplikacijo. Vemo, da stojijo meteorološki modeli za temi aplikacijami, ki pa so lahko bolj ali pa manj natančni. Večinoma gre tukaj za evropski model ECMWF, ki nekako velja za celo najboljši model, ali pa ameriški model. No. V preteklosti so temeljile te aplikacije na ameriškem modelu, sedaj pa tudi nekatere podpirajo ta evropski model, ki je praviloma velja za nekoliko natančnejšega. Ampak zdaj, ko govoriš ameriški pa evropski, se pravi, ameriški model tudi evropsko vreme spremlja. Ja, ne, ja. Da namo zdaj to ločili, ne, se pravi, in evropsko model ja. Tudi ameriško ja, vreme ja, spremlja. Seveda, za globalni model se pravi ja. Za celo zemljo in omogoča napovedi, ki so srednjeročne, se pravi nekje do 10, 14 dni vnaprej, se pravi tudi, če nas zanima vreme za naslednji teden. Medtem, ko so pa nekatere aplikacije podpirajo tudi regionalne modele, to so pa modeli, ki imajo boljšo ločljivost, ampak so samo za omejeno območje, kakor recimo pri nas je to model Aladdin, ki ga imamo tudi v tej aplikaciji naši. Zdaj, ko omenjaš te modele in modelske izračune, veliko krat rečemo, da neka aplikacija ne zna napovedati vremena. Torej, ene veljajo za boljše, ene za slabše, ampak zakaj so ene boljše, ene slabše? Ker je ameriški model boljši od evropskega ali obratno? Jaz mislim, da vsaj kakor sam spremljam to področje, da nekatere aplikacije upoštevajo boljše relief, se pravi, da imajo to točko, kjer se izračuna vreme bolj prilagojeno nadmorski višini, kjer pač želimo podatke.
zato so pač boljše. To je čisto enostavno, kajti vemo, da so te recimo globalni modeli imajo ločljivost 10-15 km, se pravi, da se izračunava vreme na vsakih 15 km. Medtem, ko so pa regionalni modeli, kakor je naš Aladin, pa izračunava vreme na vsake 4 km in zato že po tej definiciji je pač boljša napoved. Tako da so te lokalni modeli boljši, lahko zajamejo recimo Ljubljansko kotlino, tudi Bohinjsko kotlino, bolje opišejo recimo ta dnevni cikel vetrov ob morju, zato so boljši. Seveda pa nekatere aplikacije uporabljajo tudi podatke iz okoliških meteoroloških postaj, lahko kupiš tudi tako meteorološko postajo in glede na tvojo meritve, ki jih upravlja ta meteorološka postaja, potem prilagaja to napoved, nekako se sproti uči, lahko rečemo, da gre za nekakšno umetno inteligenco, prilagaja tudi napoved. Zdaj sem izlamo malo možgane, jaz sem nekako zelo naivno, zdaj se to si tukaj v resnici, ne. Jaz sem pač zelo naivno pričakoval, da v aplikacijah ti načelo lahko zberaš, iz kje bo črpala, ne, kakšno je vreme. Jaz sem si to vedno predstavljal, kot to so pač različne baze podatkov, pa zdaj ni čisto tako, če te prav razumem. Ne. Če že ta globalen model, regionalen model, kaj gre dobesedno potem za ločljivost? To pomeni, da teh 15 km se meni sliš kar veliko, ne, smo res Slovenijo, pri nas so hitro razlike, ja, ne, to vsi vemo, ne, in teh 15 km se meni res veliko sliš. Zdaj pa, mogoče malo bolj konkretno, ko imamo te aplikacije? Si rekel, prej ene uporabljajo globalne in regionalne. To je zdaj prva ločnica. Potem smo imeli prej že ameriškega pa evropskega. To sta že druga sreč. Ne? Na kaj je potem biti pozoren? Ker obstaja, ne, jaz sem na mene 17. A res? Nekaj res iščem neko, sploh zdaj, ko sem šel na iOS, ne, sem imel eno zelo super, ki moram reči, da je kar delovala na Androidu. Zdaj, ko sem pa na iOS-u, pa malo testiram. In večina jih omogoča, sploh te plačljive potem, ne, da lahko zbereš, iz kje bo nekak črpala te podatke, oziroma kateri modeli bojo uporabljeni, mogoče je to boljš rečeno. Ne? Ja, razumem. Ja. Ja, ampak, a imaš saj kakšen na svetu, kjero smer? Ker jaz vedno vidim nek weather underground, weather.com, to sponovati so te ameriške, dolgo časa je bil ta dark sky, ki ga je potem zdaj Apple kupil, pa ga v svojo ugradil. Ne? A je kak na svet tukaj, ker moje šega in navada je od kolegov, zdiš, ne, neka norveška, YR obstaja. Ja, to je ta evropski model. Aha, ok, to je ta razlika. Zadnji je evropski model in zato načeloma. Večina aplikacij pa dela na ameriškem modelu, ki pa moram priznati, je slabši, ker ima nekoliko slabšo ločljivost. A tudi ločljivost je slabša? Ja, nekoliko slabša. Aha, okay. In ja, tudi Američani se pritožujejo, da odkar je bil ta model posodobljen, da pač napovedi so nekoliko slabše. Za ene stvari so zboljša napovedi, za druge so pokvarali. No. Kaj bi ti izbral? Tem, ko ti da spisek sedmih, ne? Lahko ti povem, kaj mi gledamo. No, super. Zagotovo je to evropski model. Sicer preverjamo pol vedno z ameriškim malo. Ne? Seveda ne pričakujemo, da bo splošen uporabnik preveril vse napovedi. Ja, ja. Potem so pa model, kakor je Aladin, ali pa tudi nemški model je kar v redu. Recimo DVD, če je kakšna taka. Dobro je poznati nekako, če so ga naredili za območje Evrope, potem to pomeni, da sploh za to področje bolje deluje, kot pa recimo ameriški, ki mogoče zajame bolje tudi kakšne druge procese, kot so recimo orkani, pa mogoče bolj te močnejše nevihne sisteme, pa tako, ki imajo drugačno vreme. Če se sliši malo bolj evropsko, načeloma, to zdaj zelo posplošuje, ampak načeloma bi mogla biti boljša napoved po tem aplikaciji. Se pravi, seveda to, kar vi delate, a to tudi najde pot v te aplikacije, ali ne? A ste vi del tega nekako teh modelov? Ja, mi pač v naši hiši se izračunava Aladin, imamo pač ta svoj model, medtem ko dobivamo podatke Evropskega centra. Ta Aladin pa seveda, ker je regionalni, se pravi, ni za cel svet, ampak sam za eno določeno območje, pa dobiva podatke z globalnega modela in to je seveda evropski model. Aha, okay. Če evropski model slabo zadane, pol tudi Aladin recimo zadane. Okay, no, to. Okay. Ampak to, kar se zdaj pogovarjate, verjetno ne moremo trditi za vse aplikacije. Vaš model ne gre vse aplikacije evropske, ki napovedujejo vreme in jih gledamo na naših telefonih. Zakaj ne? Ko se naj uporabniki odločijo, katero bodo uporabljali, če ne vejo točno, na kaj vse pazi, da bo napoved čim bolj natančna?
Jaz mislim, da ena taka stvar je, no, da preverjamo vreme, pa pol testiramo aplikacijo. Čisto. In ena taka stvar je, ki jo tudi pri nas uporabljamo, če vreme že v osnovi, že na začetku povsem drugačno, kot kaže aplikacija, pol bo zelo verjetno tudi napoved napačna. Tako da lahko s tem malo preverjamo. Pol lahko preverjamo, jaz redno spremljam tudi podatke z meteoroloških postaj, recimo temperatura, koliko je različna že v tem času, kaj ti ponuja aplikacija. Ja, sloh ne napove, trenutno ja, stanje. Trenutno v bistvu, stanje in s tem lahko pač testiramo to aplikacijo. No. In zdaj, če praviš, da ne dobivajo vse aplikacije vaših podatkov, ki jih natančno skrbno merite v vaši hiši, od kje jih, na primer, privzete aplikacije na telefonih, verjamem, da uporablja ogromno ljudi. Jaz jo, čeprav verjamem vaši napovedi, pogledam tudi vreme na Apple-ovi napravi. Podobne izkušnje imajo seveda uporabniki androidnih telefonov. Kako delujejo te aplikacije? Kje Apple dobi podatke za Ljubljano? Ameriški model, pa tudi, kakor sem omenil, evropski, mata sploh ameriško, no, za evropskega nisem toliko prepričan, ampak tudi ta je sicer plačljive so te podatki, tako da te firme kupijo te podatke. Yeah. Ameriški je pa pač čisto zastonjeno. Tudi v bistvu zakonodaja se spreminja na tem področju, tako da bomo imeli teh vremenskih modelov v naslednjih letih še precej več, kajti vsi ti podatki bodo javno dostopni slejko prej. Ok, to bo zelo zanimivo, ker jaz sploh gledam te aplikacije, velikokrat upravičujejo to, da je potrebno plačati, ne? Ker po eni strani tako, zakaj je plačljiva. Ne? Zdaj, fino je, da je plačljiva, ker je nekdo to razvil in tam sprogramiral. Ne? Ta del mislim, da je ljudem kar jasen, ali pa saj ljudem, ki očudbi to poslušam, pa potem pa dostkrat sem prebral, ne, da to ni poceni. Kaj se točno tukaj spreminja? Mislim, da bodo te podatki saj v tej zelo surovi obliki gribi, a ne, se pravi, to so neke take, pač te podatke treba pa še izluščati ven, a ne, bodo prosto dostopni in bodo pač podjetja lahko to na svoje načine tudi vizualizirala. Tudi radarski podatki? Ja, radarski so tudi že zdaj prosto dostopni, tako da lahko, zato grejo recimo v kakšne aplikacije, kakor je Windy, te velike radarske kompozite, ki imamo čez cela Evropa. Sicer obstaja kakšne bele lise, okay. Nisem čisto prepričan, ali res cela Evropa, no. Ampak večji del teh podatkov pa so že zdaj javno dostopni. Skratka, to, da se zakonodaja spreminja in bo več podatkov javno dostopnih, je dobra novica. Ja, dobra novica za uporabnike zagotovo. Je pa res, da bo lahko še večja zmeda zaradi tega. Aha, no, tako da, to me malo skrbi. No. Če prav razumem, ker to vem, da imate na vaši spletni strani eno od pogostih vprašanj, ko ljudje gledajo radar, ne, pa da vin, zakaj je samo Kvarner zajeti, ne Dalmacija, kaj ne more biti na lošini če pada, ne, na slovenskem in je tam nekaj razlaga, zato to sprašujem. Da, to so podatki, ki je treba plačati in vi zdaj gledate samo neke dva radarja, ki sta nekako, tako da Slovenijo pokrijeni seveda še malo zajame, tako da nekako Istra, Hrvaška je, pa en delček Italije, pa tudi potem ena vse smeri, ni pa pač dejansko cela Hrvaška, ne, pa očitno dobivate doske do vprašanja, ker ljudje dopustujejo na Hrvaškem, ne. To načeloma se bo zdaj lažje dalo. Ja, res je, ja, v bistvu bo do sožete podatki dostopni, kajti na Hrvaškem, pač meteorološka služba njihova je postavila cel kup radarjev, mislim, da jih so vsaj trije novi radarji, ki pokrivajo cel Jadran. Tako da, vi boste imeli pol dostop do teh podatkov brezplačno. Ja, mislim, to so vsi podatki, ki so dovolje tudi ostalim. No. Pač treba iti na njihovo spletno stran. Ali pa pogledati Windija, ne, aplikacijo. Zdaj razmišljam, da lahko dava v zapiske predloge poslušalcev, kaj uporabljajo. Katere tri bi izpostavil ti, še Blaž, poleg vreme.si? Ja, tukaj zelo težko izpostavim. Pač jaz bi izpostavil zagotovo Windy aplikacijo. Ja, spremljam Googlovo, ker je pač po defaultu, no, pač na telefonu. Pa moram priznati, da včasih me preseneti, da dobro napovedijo. Včasih si pa rečem, ja, to pa verjetno ne bo šlo to skozi. Ta Googlova aplikacija temelji ne samo pač na modelskih izračunih, ampak sem upazil, da upošteva tudi radarsko sliko podavin. Aha. Se pravi, pobere podatke od radarja in nekako te radarske merite potem
razširi v času, a ne, naprej, in ti napiše, kdaj bo dež, a ne, čez 2 uri. Ampak to se pač pri nas doskrat zgodi to, da te padavinske celice potem razpadajo in se posušijo in od tega ni nič. No. Tako da niti ne vemo, kaj, ni nujno, da vemo, kaj se tam zadeje. No. Saj pri Googlu vidim, da je mrskaj. Obenem pa moram pohvaliti recimo Windows, zadnje verzije, ki pa nekako tudi jemljajo naša opozorila, tako da dejansko dobiš spodaj desno, mislim, da nekako okenček, kjer te opozori, recimo, pač, da je trenutno nek ekstremen, bolj ali manj ekstremen dogodek napovedan. Pač. Lokalizirana napoveda. In to se mi zdi pa pač neka simbioza pač državnih služb, pa pač privatnih, ki bo zagotovo v prihodnosti še potrebno. No, sam, to je super slišati, da dejansko tudi, mislim, naše, zdaj govorim, slovenske zadeve pridejo. Ne? Mislim, tako zanimiv. Ja, okay, to pa res, sem tudi jaz opazil na oknih. Ja, res, ja. Kaj ti prav pri ekstremnem vremenu, a ne, pač aplikacije ne bodo, bodo povedale, koliko bo vroče ali pa hladno, ne bodo pa povedale, je to nek ekstrem vremenski, ali pa padavinah, vetru, nevihtah, ali bo ta dogodek pač nekaj, kar se bo treba na njega pripraviti, ali bo pač nek posem običajen dan. To sem te želela vprašati, če se česa ne da napovedati, to so ekstremni vremenski pojavi torej. Ja, mislim, da tukaj bomo imeli največ dela še v prihodnosti. Dela, mislim, službe. Napovedovanje konca sveta, torej. ja, dobro, tukaj pa svoje odigrajo tudi kakšna državna omrežja, pa še ostalo, no, mediji. Zagotovo bomo imeli tukaj še veliko dela, kaj te vremenske, sploh ekstreme, no, pa težko. Mislim, lahko ne povejo, recimo, kakšna bo količina padina, ampak kaj se bo pol tem v naravi zgodilo, ali bo reke poplavile, ali ne bodo, ali bo razmera takšno vzračje, da bo padala debela toča. Tega pa pač saj trenutno te vremenske aplikacije še ne znajo, razen tiste, ki pač jemljajo naša opozorila. Ja, razumem. Okay. Blaž, kaj si pa misliš o aplikacijah in spletnih straneh, ki obljubljajo napoved vremena za 30 dni, tudi za 40 dni vnaprej? Teoretično je to verjetno možno, praktično pa malo manj, ali kako? Ja, pač zavedati se je treba, da je pač vreme kaotično oziroma, da se spreminja tudi napoved lahko močno. Ne? Če imamo začetno stanje dobro opisano, se potem vreme zaradi nelinearnosti pač lahko spremeni in te procesi postanejo predvsem drugačni, kot so te aplikacije napovedali. Tako da lahko napovemo vreme recimo 3 do 5 dni vnaprej zelo natančno, do 10 dni, če je vreme stabilno, ali pa 14 morda, ampak za 40 dni vnaprej pa sploh za eno točko bi pa rekel, da je to nemogoče. Tako da so to nekak aplikacije, ki zavajajo uporabnika. Sicer, horoskop. To. Ja, horoskop. Je pa res, da imamo pač kratkoročen spomin, se mi zdi, no, večkrat sploh pri teh srednjeročnih ali pa zelo dolgoročnih napovedih, tako da že pozabimo, kaj so pač aplikacije sploh pokazale. In pol zaupamo slepo temu lahko. No. Arso ima neko spletno stran, ki načeloma zgleda kot najslabše, kar je državna uprava do zdaj naredila, pač to tako je. Potem, imate pa ta vreme.arso.gov.si, ne, če se ne motam. Vreme.si je dovolj. Ali pa vreme.si, ne, je pa izjemna spletna stran, ki ve, kaj so telefoni, tako velike ikone. Pa me res iskreno me zanima, odkje je ta najprej želja, sem sklepam, da si to mogoče na začetku odgovoril, ker so vas vsi spraševali, ne, pa je bilo treba nekaj narediti. Ampak odkje je ta želja, pa da je to nekako sploh šlo skozi, a ne. Kašen je bil kle proces, če veš, pa kako ste sploh prišli do tega, da je bilo treba nekaj takega ponuditi. Ker gre za presežek, to je treba vedeti. Mislim, kar se državnih inštitucij tiče, to je absolutno presežek. Ja, pač mene, jaz sem na Arso mogoče 5 let, no, to staro spletno stran so delali še pač starejši sodelavci in dejansko so jo delali meteorologi. Aha, ok. Tako da, smo bili malo podhranjeni, no, s kadrovsko, s IT sektorjem, tako da
je pač moram priznati, da jaz sam spremljam starejšo stran bolj kot novejšo. To je, to me ne preseneča. Ja, ker je v bistvu bolj delana za mogoče malo bolj naprednega uporabnika, medtem ko je modra spletna stran sicer res zelo prilagojena telefonom, pač mobilni uporabi, ampak je tam manjka še neke stvari. No, ampak kdaj bo ta spletna stran še, ta spletna stran se bo še razvijala naprej, no, in bomo prenesli tudi delo vsebin iz Meteosi, te, ki so bolj strokovni tudi na to modro spletno stran, tako da ja, v naslednjih letih, ampak so velike težave, no, s podatki, z množico podatkov, s bazami, in tukaj imamo še velika dela. No. Ja. Ampak imate pa v mislih aplikacijo, ali ja, aplikacijo, je dovolj, sicer je vreme.si na telefonu najbolj prijazna spletna stran, res. Potrjujem in potrjujejo poslušalci, spraševala sva jih na Discordu in vsi so naštevali sicer neke aplikacije, tudi plačljive za spremljanje vremena in vsi opozorili na Arso, ki ga seveda po celi državi redno uporabljamo. Ne. Fino sliša, da te to še razvija, ali če si iskreno rečemo, ne, pa sploh, če bo kdaj še aplikacija za telefon toliko boljš, ker jaz mislim, da Arso je ena od dveh spletnih strani, ki sem si jih dal na domač zaslon na telefonu. Ne. Se pravi, radarska slika ti je ta starejša, lepša, kot ta na to plavi spletni strani. Ja, je lepša, ja. Je, ne, okay, v redu. Obstaja tam še ena aplikacija oziroma spletna stran, ti bom pol pokazal, kaj pa sploh najboljša. Okay, no, super, okay, hvala. Ko sem omenjala poslušalce in Discord, Vito te sprašuje še tole. Ali obstaja kakšna napoved, ki združuje različne vremenske modele in prikaže napovedi posameznih modelov? Skratka, s tako aplikacijo ne bi bilo treba preverjati napovedi po različnih aplikacijah, ker si prej omenjal, da je verjetno najbolj natančna metoda, če greš pogledati vse in potem pogledaš še čez okno, kakšno je vreme. Ampak skratka, da bi bilo to združeno na enem mestu. Pač, da bi vedel pač z glave, oziroma, da ne spremam toliko teh aplikacij, no, da bi vedel to z glave povedati, no, ampak zagotovo obstaja. In naša, recimo, aplikacija je taka, da združuje modele, a ne, se pravi, da imamo najprej kratkoročno napoved, pa potem srednjeročno z različnimi modeli narejeno. Drugače pa, včasih lahko pomeni veliko zmedo, kajti modeli imajo različno ločljivost, in potem se lahko zgodi, da en kaže pač sploh ob krevnih plohah, pač nekje pa da vine drugje, tako da si pač še bolj zmedeno. Pač se mi zdi včasih, da dobro se držati samo ene, recimo, aplikacije, pa oziroma enega modela ali pa nekaj modelov, ne pa vseh. Bi pa še izpostavil mogoče... Tudi iz tega vidika je meni tudi recimo vaša ta vreme.si, ne? Se že spet še en presežek, ker je dost razumljiva za takele telebane, kot smo mi, ne? Novadni uporabili. Za padavine, za temperaturo, veter. Imamo pa še verjetnostne napovedi, ki pa bodo vedno bolj v spredju. Mogoče se zaenkrat še ne zavedamo, ampak bomo v bistvu imeli zelo verjetnostno napoved, se pravi, kakšna je verjetnost padavin. In to je pa nekak še bolj spremljati, kajte tukaj imamo pa množico napovedi, recimo 50 napovedi in potem naredimo statistiko. Aha. In sploh za recimo za dol časa naprej, recimo 5-10 dni, je to bolj spremljati, to verjetnostno napoved padavin, ali pa tudi mogoče, koliko so lahko ta odstopanja, kakšna temperatura bo. Tako da mislim, da se bo treba naučiti brati tudi malo bolj statistične napovedi. To se je zdaj že začelo dogajati, ker sem že doskrat videl, da vidiš, ne, zdaj pa je 60% verjetnost. Ne. Tudi aplikacije so začele to uporabljati. Res, ja. Sploh nisem pomislil, ker nisi rekel, da tega prej ni bilo toliko. Ja, okay, ja, nekako bolj, mogoče so Američani s tem začeli, no, ampak bo prišlo tudi k nam vedno bolj, kajti nekak trend tudi meteoroloških modelov gre v to smer. Nekaj še iščem, ker so se ljudje na Discordu nekaj pogovarjali. A se te privzete aplikacije na telefonih spreminjajo? En poslušalec je namreč napisal, da tale, ki je vgrajena naprimer v Apple telefon, da se je pokvarila, da je včasih boljše kazala vreme kot danes. Ja, jaz mislim, da to čist možno, sploh kakor sem omenil, je pač ta ameriški model, pred mislim, da kakšnim letom se je posodobil oziroma za nekatere poslabšal, za nekatere poboljšal, za nekatere napovedi
to je možno, pač ne vemo, mogoče piše, kje je. Mislim, Apple je Dark Sky integriral pred kratkim. To je bila ta aplikacija, ki je bila bolj namenjena, se pravi, na povedovanju padavin, ne, je bila aplikacija, ki so jo pa oni kupili in je, mislim, da živela zdaj še eno leto, zdaj pa mislim, da je pred kratkim, mislim, da je še en mesec pa pol, dva nazaj je pa dejansko ugasnila aplikacija in to zdaj na nek način je to, kar je Dark Sky počel, je bil zelo cenjen, kar se tiče padavin. Se pravi, ne tok vremenska napoved, ampak kdaj bo pa padalo, se je pa vedlo. Ne? Je to zdaj nekako integrirano tudi v ta Apple-ova aplikacija, ampak tako, ki ponovadi pri teh velikih firmah ne veš točno, kaj uporabijo, kaj ne. Tako da jaz čist verjamem, da mogoče zdaj kaj začele slabše delati, pa sploh Apple, ki ima to neko zelo ZDA-centričnost, bom te to poimenoval, ker se mi zdi, da včasih za njih skoraj ne obstajamo. Ne? Tako da... Se mi pa zdi, da je ne samo, kakšni so podatki, tudi ta sama izgled aplikacije je zelo pomemben, tudi kako rabiš kar nekaj časa, da se naučiš brati, no, ali pa da to poteka zelo hitro. Pa zelo inovativno področje je to, ne, kar se, mislim, prezentacije tiče, to verjamem, da tudi vas zanima. Mislim, to je res eno tako igrišče ljudi, ki vsaka aplikacija nekaj svojega poizkuša. Ne, in so to, zdaj spol berem te članke, ki jih primerjajo, pa kaj komu všeč, ne, pa potem, kaj je Dark Sky izginu, vem, da je ta Carrot Weather, ki je zelo popularen na iPhoneu, je naredil eno mestnik, ki je lahko zgledati kot Dark Sky, ker je vedel, da je veliko ljudi nač na tist navajeno. Poglejmo še na kratko k vremenskim postajam. Poslušalec Anžena jo je vprašal, če poznava kakšno dobro rešitev za domačo uporabo, da bo merila naprimer količino dežja. Verjetno, Blaž, kot profesionalni meteorolog, pogosto dobivaš ta vprašanja domačih meteorologov, to smo že rekli, ampak kako si pa kaj s temi domačimi postajami? Ja, moram priznati, da imam tudi sam doma vremensko postajo, ampak mislim, da takšne postaje poslušalci verjetno ne bi kupili, ker stane nekoliko več. Se pravi, je že pol profesionalna, kaj te zavedati se treba, da so te pač postaje, ki jih imamo pač na agenciji, stanejo veliko, kaj te so natančne, te inštrumente se menjava, senzorje, tako da pač, da so čim bolj natančne. Bi pa rekel, da zagotovo je najprej treba premisliti, kje bomo imeli to postajo, izbrati primerno mesto. Težava vseh teh, recimo rečemo in poceni, postaje to, da nimajo ustreznega tega zaklona za termometer in če jih postavimo na sonce, bo kazala preveč visoko temperaturo, tako da poskušamo postaviti recimo v senco. Obenem pa je pomembno, mogoče dobra stvar pri postajah takih je to, da imajo ločene senzorje. To se mi zdi zelo v redu, kaj ti za veter hočemo nekaj meriti, ki piha, nekoliko bo se pravi, da postavimo više. Za padavine nekje mogoče, ki malo manj piha, da ujamamo več padavin. Pa tudi to, kako, če imamo recimo Wi-Fi signal, so take postaje že na voljo, ki nekako potem pošiljajo te podatke na telefon in omogoča potem spremljanje pač vremena tudi na prek mobilca oziroma lahko nastavimo tudi kakšne alarme, recimo če pada dež, da nas spomne, da treba kakšno okno zapreti ali pa To jaz gleda. Take stvari, ja. Ampak je ponudbe veliko, glede na to, kako radi se pogovarjamo o vremenu in kako pač se vsi razumemo na vse, predvsem na vreme. Veliko ljudi išče vremenske postaje, omenjaš po ceni, omenjaš po profesionalne. Kakšna je ponudba na trgu? Se mi zdi, da je kar v redu, no. Čeprav manjka mogoče za moje razmere, manjka mogoče še nek tak dobre postaje, kar se tiče senzorjev, pa da so dosegljive še, no. Ker je hiter razkorak med zelo poceni pa pač zelo dragimi. No. Moram reči, da pa nisem pa še poskusil vseh teh, ki so recimo preizkusil, ki so nekje, ki omogočajo prav to, da imamo pač podatke na telefonu, pač pa da imajo ločene senzorje. No. Je to mene. Je to pa, da so recimo nek tak sprejemljive cene še za vse, ki poslušajo. Za hobi. Ja, za hobi, ja. Tako je. Jaz gledam Netatmo, je ta francozi, sem vedel, da boš vedel. Ja. Tako da jaz že dolgo, dolgo gledam, ampak glih to je, jaz ne vem, koliko mi je res mar, da bom dal denar, ker ni drago, drago, ni pa tudi poceni. Zanimivo je slišati, čeprav razumem, ti imaš potem doma polprofesionalno
Ampak ti na Arsu delaš, jaz tam zvanjam. Mislim, zakaj, iskren me zanima čisto človeško, zakaj še doma? Ja, ta, pač vemo, da vreme res se lahko zelo spreminja od kraja do kraja, sploh par nas in pač res nekako hočem vedeti. Kako je pri tebi? Kako pač je pri meni, okay, ja. Razumem. Pa če preučiti to mikrolokacijo, kjer živim, no, to se mi zdi tako, no, da tudi večina ljudi tudi kup ravno zaradi tega to postaje, čeprav imajo tudi v bližini naše postaje. Rekreativni vremenoslovci torej smo Slovenci med tako, drugim. Ja. Blaž Šter je z nama v odbitem studiu. Blaž, na koncu še zanimivost, ki si nam jo prinesel na radio, in to je vremenski radio. Nima tega še na Arsu, ne? Ne, žal ne, no. Ampak v Ameriki pač glavnina teh opozoril je najbolje spremljati preko vremenskega radio. Zato, ker dejansko se da kupiti radio, ki sporoča opozorila, in to opozorila, ki pač pridejo direkt iz pač meteoroloških služb, tako da če so kakšne res izredno močne nevihte ali pa kakšne taki dogodki, dobimo lahko to opozorilo in sredi noči, ko imamo tudi ugasnen telefon, recimo, in nas lahko tako tudi reši življenje. Tako da, kaj ti vemo, če so te močne nevihte, tornadi, pač se je treba tudi... Kam umakniti. Kam umakniti. No, da, to gre dejansko za namensko napravo, ja. Neče enoma ne igra glasbe vmes. Ne poslušaš jutarnega programa Vala 202, ne. Ampak je tiho, dokler se nekaj ne, ko ne se zgodi, pooglasi, ja. Se pa nekaj dogaja. Ne. Ja, in ta tehnologija, čeprav je že zelo stara, no, še vedno deluje. No. Ja, zanesljiva je predvsem, ne? Ker, pač sem, ker gre povsod, ne, radijski signal. Ja, hodo. Kviz nam ostane za zadnjo minutko, Blaž, pravila in navodila poznaš, midva pa samo še rešiva dilemo minulega tedna, Rok Gumzej je postavljal vprašanje. V kateri izmed naštetih iger se pojavi mariborski meč? Že pravilni odgovor? Witcher 3, Wild Hunt, mariborski meč. Mariborski meč, ljudje so iz Maribora v tem špilu. Sam da povem, to je igra, ki je, mislim, da je Poljak, če se prav spomnim, je pisatelj enih knjig in so igra je narejena. In on je zelo te slovanske šege v tem špilu, ko hodiš, mislim, jahaš konja, izgleda kot, da si v Slovengradcu. Pač tako, ker je res vzhodna Evropa. Zato se mi je toliko dopadlo to vprašanje, ker je mal špilov, sploh takih velikih, to je res ogromen špil, en bolj popularnih zadnjih let, da so narejeni nekje drugje kot na Divjem zahodu, pa v Ameriki, pa postapokaliptičnih, ne, ampak je dejansko tukaj se dogaja. V Mariboru. Z mariborskim mečem v roki. Blaž, izvoli, tvoje vprašanje, poverjetno povezano z vremenom. Ja, mogoče malo bolj strokovno, upam, da bodo poslušalci znali odgovoriti, no, kakšna je modelska ločljivost oziroma resolucija našega regionalnega modela Aladin. Ali je to 20 km, 10 km ali 4 km? Okay. Pa no, evropski model je to, ne? Kot namik. Da vas vidimo. Blaž Šter, najlepša hvala, da si si vzel čas za odbito dobita. Se slišimo na Valu 202 in seveda spremljamo tvoje, vaše delo. Veliko vas je kolegov na vreme.si. Ja, hvala tudi vam za povabilo. Ja, pridite v Discord, tako. Povezava je v zapiskih, sicer so v vseh podcast aplikacijah. Dejte kakšno oceno v Apple Podcasts, pa komu priporočite ta podcast. Da sem že tokrat rekel podcast, zdaj imamo še kje. Pa YR je tista norveška ali kakšna aplikacija za vreme. To je to. Vindi priporoča Kiki Veliki. Ja, no, vidiš, na Vindi, jaz sem slišal že za Vindi, nisem ga še uporabljal. Tako, da to tako kot pravi Blaž, ker ima veliko opcij uporabnih za zimske športe ter nautiko. Ja. Nikoli pa ni samo eno, na morju se zanašam predvsem na Aladin. Dejte še kak predlog, no, ga bova dala v zapiske. Se slišimo drugič. Res. Čau. Čau.